Podražitve so bile nujne, vendar občank in občanov ne bodo bistveno finančno obremenile, pravijo na občini. Gre za minimalno povečanje stroškov pri sami pitni vodi. Če podam primer za uporabnika, ki porabi na mesečni ravni 10 kubikov vode, znaša povečanje nekje za 0,11 evrov brez DDV, torej je ta podražitev minimalna. Enako velja za ravnanje z odpadki, pri katerem bo podražitev znašala približno pol evra brez DDV-ja za uporabnike, ki imajo 8-litrski zabojnik. Primerljivo s tem se bo podražila tudi oskrba s pitno vodo. Gre za redno sklevanje na letni ravni, torej primerja se obračunska vrednost preteklega leta in pa pričakovano vrednost v prihodnem letu. Gre za usklajevanje, vsakoletno usklajevanje in potrebno storiti skladno z uredbo. Na seji občinskega sveta so sprejeli tudi odlok o ravnanju z zapuščenimi in nepravilno parkiranimi vozili. V preteklosti smo imeli že določene težave pri odstranjevanju teh vozil, zato bo ta odlok to sistemsko zdaj urejal in ne bo preveč več prihajalo do primerov, ko smo imeli na javni površini vozilo, ki ga neznano vozilo, ki ga ni bilo mogoče odstraniti brez ustrezne podlage. S tem so določili tudi službo, ki je odgovorna, da najde lastnike zapuščenih vozil in nadaljne primerno ukrepa.